Letošnje olimpijske igre so za Slovenijo najuspešnejše v zgodovini. Na lestvici držav, sestavljeni glede na število dobljenih medalj v primerjavi s številom prebivalcev, se uvrščamo na drugo mesto, takoj za Norveško. Dobili smo prvo zlato in to natanko 90 let po prvih zimskih olimpijskih igrah, 30 let po prvi medalji kakega slovenskega športnika in 20 let po prvi medalji za samostojno Slovenijo. Poglejmo zgodovino. Piše se leto 1924 in v francoskem Chamonixu potekajo prve zimske olimpijske igre. Na njih zastavo kraljevine Srbov, Hrvatov in Slovencev zastopata tudi dva Slovenca, Zdenko Švigelj in Vladimir Kajzel. V svoji disciplini, teku na smučeh, se uvrstita med zadnje, a pomembno je sodelovati. 60 let pozneje, v takratni Jugoslaviji, v Sarajevu potekajo 14. zimske olimpijske igre. Slovenci sodelujemo pri organizaciji in pripravah, tekmuje pa tudi veliko slovenskih športnikov. Eden izmed njih je tudi smučar Jure Franko, ki v veleslalomski tekmi kot prvi Slovenec osvoji zimsko olimpijsko medaljo, srebrno. Desetletje kasneje, ko Slovenija že kot samostojna država sodeluje na olimpijskih igrah v norveškem Lillehammerju, zasijejo tudi prve 3 slovenske medalje. Vse so bronaste, osvojijo jih alpski smučarji Alenka Dovžan, Jure Košir in Katja Koren. Letošnje zimske olimpijske igre v Sočiju so za našo državo najuspešnejše doslej, saj so naši športniki do zdajšnjo bero vseh zimskih medalj kar podvojili ter končno dočakali tudi prvo zlato odličje. In to ne le eno.